Reči, da sem ponosen na javne uslužbence, ki so se pripravljeni za svoje delovna mesta in za svoj ekonomsko-socialni položaj tudi postaviti in za njega boriti. Prepričan sem, da bojo z enakim žarom in zauzetostjo branili splošne delovske pravice v naši državi in poskrbeli za to, da se bo trend socialnega nedialoga, izključujočih zahtev delodajalcev tako v javnem sektorju kot v zasebnem sektorju obrnil v korist tistih, ki delajo in tistih, ki ustvarjajo v naši družbi materialne pogoje za obstoj in za razvoj. Sami ocenjujemo, da je bilo na shodu, ki je bil v Ljubljani, krepko čez 10.000 ljudi, na shodu pred univerzo, ki je bil pred tem, je po ocenah policije bilo nekaj čez 1.000 ljudi, za ostale pa mislim, da boš ti verjetno dal podatke, ker jih jaz nisem uspel spremljati o tem. Glede števila stavkajočih, tudi na podlagi tega, koliko ljudi se je udeležilo samih shodov, ocenjujem, da so bile naše napovedi glede blizu 100.000 taprave, oziroma v tistih mejah, kot je pač možno to napovedati, in mi pričakujemo, da bo to zadostno sporočilo za vlado Republike Slovenije, ki je naš delodajalec, da se je potrebno usesti in da se je potrebno dogovoriti z zaposlenimi, kako in kaj, kar se tiče družbenega standarda, kar se tiče standarda, ki ga potrebujejo državljanke in državljani Republike Slovenije in tudi vsi tisti, ki v naši državi živijo in delajo, pa niso Slovenci. Toliko mogoče za uvod kratko z moje strani, Brane, izvolim. Hvala, Jani. Sam ne želim ponavljati tistega, kar smo že na shodu povedali. Tam je bilo sporočilo jasno. Zgolj ugotovitev, da od 17. novembra naprej, ko je bil prvi shod sindikatov in potem skozi ta protestni val, je očitno, da je državljankam in državljankam na nek način se razpustil tist elementaren strah, ki so ga do takrat imeli. Zdaj imamo v veliki meri državljanke in državljane, ki so pripravljeni sporočati svoja stališča, se opredeljevati in to je po moje prvi pozitiven nastavek za spremembe, ki so pred nami, kajti ljudje zdaj želijo povedati, kaj si mislijo o našem skupnem življenju in o oblasti, ki pač skupno življenje po definiciji organizira. Shodi, ki smo jih izvedli izven Ljubljane, so bili množični, teh je bilo 13. Jaz bom šel po mestih in po številu protestnikov po posameznih mestih. Torej Celje 1600, Koroška Ravne 600, Maribor 3000, Nova Gorica 700, Novo mesto 700, Koper 1000, Murska Sobota 1400, Krško 1000, Postojna 1000, Ptuj 1000, Slovenske Konjice 300, Škofja Loka 200, Velenje 1200, to je skupaj 13700 ljudi na protestnih shodih z Ljubljano, torej debelo preko 20.000 ljudi se je udeležilo teh demonstracij. Kar se tiče samih stavkajočih, naj za izobraževanje, znanost in kulturo povem, da je od vseh zaposlenih, ki torej imajo delovno razmerje, so na dopustih porodniških in vse to je 80% vseh ljudi se udeležilo stavke, to je 79,5% čisto natančno, kar se mi zdi, da je do zdaj najvišji delež stavkajočih v tej državi v nekih dejavnosti. Zelo podobno je bilo tudi v drugih delih, o tem bodo več povedali kolegi, ki imajo tudi nekaj opozoril.
ker imajo specifične situacije od carine do zdravstva. Verjamem, da bojo kolegi komentirali tudi situacijo v zdravstvu, ki je nastala včeraj po neljubih izjavah enega od naših kolegov, predsednika sindikata zdravnikov Fides. Jani, jaz predlagam, da midva kar tukaj se prestava in da zdaj se hitro v minuto zvrstite in poveste tisto bistveno. Kot veste, je teh sindikatov, ki smo se stavke odložili, eden manj kot vsi sindikati v javnem sektorju, tudi tisti, ki stavkati ne morejo, so bili po vsebini z nami vojska in še nekatere druge, toliko za enkrat. Aj slučajno, kakšno vprašanje, predim damo še besedo druge. Ni, hvala, lepa, pa je Jani. Izvolite. Ja, v sindikatu zdravstva in socialnega varstva smo zadovoljni iz dveh razlogov. Prvi razlog je, da nismo dobili nobenega obvestila o kakršnem koli zdravstvenem zapletu ali večji pritožbi naših pacientov in stanovalcev v socialno-varstvenih zavodih. In na drugi strani, glede na široko udeležbo kljub pomankanju kadra, ki nas pasti že dolga leta. V zdravstvo in socialno varstvo smo prejeli tudi dopis ministra za zdravje, ki je zahteval posamezna dela. Mi pa smo odgovorili, da bojo oskrbljeni vsi tisti, ki niso prejeli izrecne odpovedi storitve, ki bi bila danes oziroma za danes načrtovanega pregleda. Ti pa so bili selektivni glede na čakalne vrste. Radi bi sporočili ministru, da glede na njegova navodila, ki jih je dajal, kakšne delovne obveznosti naj bojo v času stavke, da če bi zagotovil tak proces dela skozi vse leto, ne bi bilo nobenih čakalnih vrst v zdravstvu in naj se nad svojim delom zamisli. Hvala. Če je še kakšno vprašanje, ni. Pozdravljeni, bom kar nadaljevala zdravstvo. Torej, medicinske sestre, vsaj naše članice so se v 80% opredelile do tega, da želijo seveda izvajati določene stavkovne aktivnosti. Kot veste, nas zavezujejo minimumi, zakonski minimumi izvajanja našega dela, pomeni vas urgentni program. Iz terena danes dobivamo informacije, ki so alarmantne. To pomeni, da ocenjujemo, da se dejansko lahko sindikalnih aktivnosti oziroma stavkovnih aktivnosti udeležilo manj kot 10% medicinskih sester. Ocenjujemo, da preprosto zato, ker niti management posameznih zavodov, niti nosilci zdravstvene dejavnosti niso bili pripravljeni solidarnostno participirati k temu, da bi medicinske sestre lahko izražale svojo ustavno pravico. Preprosto to pomeni, da so nenadoma neurgentni programi postali urgentni in seveda zavezovali medicinske sestre, da ostanejo v delovnem procesu. Če to primerjam zgolj za 17-dnevno stavko zdravnikov, moram reči, da takrat so medicinske sestre bile primorane jemati redni letni dopust, ker se je za toliko zmanjšal redni program, se pravi tisti program, ki ni oviral oziroma pomembno poslabševal zdravstvenega stanja pacientov. O tem, kaj dejansko se je dogajalo po zavodih, bomo seveda naredili zelo natančno analizo in vam zelo verjetno na eni od tiskovnih konferenc, ki jih nameravamo sklicati v naslednjih dnevih, povedali tudi podrobnosti, kateri zavodi se absolutno v niti 1% niso odzvali v kontekstu tega, da bi organizirali, da bi se tisti, ki so se opredelili za stavko, lahko to tudi izvajali. Hvala lepa. Vprašanj ni. Lahko vam povem svetle primere, ker te so 100%, torej dve bolnišnici na Gorenjskem, Jesenice, Golnik, vzorčno. Tam so organizirali celo varstvo za otroke, da so lahko tiste medicinske sestre, ki niso imele kam otrok dati,
v bistvu se opredelile do stavke ali pa delale. Jesenice prav tako, se pravi Golnikin Jesenice, medtem ko za Maribor smo dobili že pred stavko, se pravi Klinični center Maribor, pred stavko, da bodo opravili ves program, kot je bil planiran na današnji dan. Skoraj isto lahko ocenjujem za Univerzitetni klinični center Ljubljana, Ptuj in še marsikatero večjo zdravstveno ustanovo v slovenskem prostoru. Hvala. Ja, lepo pozdravljeni. Moje ime je Bojan Hribar, sem sekretar sindikata VIR, se pravi sindikata delavcev vzgojni, izobraževalni in raziskovalni dejavnosti. No, naš glavni stavkovni odbor ocenjuje, da je bila stavka v zavodih, kjer so zaposleni vključeni v naš sindikat, uspešno izvedena. To velja za vseh 49 zavodov, kjer je bila stavka izglasovana. Skupaj je stavkalo 2768 od 3625 zaposlenih v teh zavodih oziroma 96% vseh zaposlenih. Vključno v tej številki so tudi zaposleni v 28 vrtcih, kjer so pač člani našega sindikata. Stavka je povsod potekala brez zapletov, v skladu z izdanimi navodili glavnega stavkovnega odbora sindikata VIR. Za otroke, ki so jih starši kljub predhodnemu obvestilu o stavki pripeljali v vrtce, je bilo ustrezno poskrbljeno, vendar je bilo v vseh 28 vrtcih od skupno 11.550 vključenih otrok prisotnih le 521 otrok oziroma 4,5% vseh otrok v teh vrtcih, kar kaže na veliko razumevanje in pa podporo staršev, ki so nam jo izdajali tudi v konkretnih zavodih. Skratka, stavka je potekala v samih prostorih zavodov, skladu, kot sem že rekel, z navodili. V času stavke pa so se stavkojoči udeležili tudi protestnih shodov, ki so bili organizirani v Ljubljani in še v ostalih večjih mestih. Hvala.